Drage gledalke, cenjeni gledalci, lepo vas pozdravljam v oddaji Dober dan, dobri ljudje. 3. februarja smo obhajali 80. obletnico smrti častitljivega božjega služabnika Janeza Frančiška Gnidovca, škofa slovenskih korenin, ki je veliko deloval tudi na Balkanu. Danes bomo o njegovem življenju, njegovem poslanstvu in delu spregovorili z lazaristom Antonom Lavričem, lepo pozdravljeni pri nas v studiju, in usmiljenko sestro Cveto Jošt, lepo pozdravljeni. Hvala, gledalcem lep pozdrav. Tako. Gospod Lavrič, vi ste torej lazarist. In na kakšen način ste lazaristi povezani z škofom Gnidovcem? Tudi on je bil lazarist, je tako? Ja. Ja, veste, ob tej obletnici, 80 let njegove smrti, je še ena druga obletnica, torej 100 let, ko je on ravno 7. decembra 1919, torej letos, decembra bo 100 let, kar ga je pripeljal na Porto naše hiše na Taboru, ljubljanski takratni škof Bonaventura Jeglič, Gnidovca kot tistega, ki bo sedaj vstopil v našo družbo. Torej, ko je vstopil v našo družbo 7. decembra 1919, je za seboj imel že 23 let službe duhovnika. Od tega 14 let kot ravnatelj škofijske gimnazije v Ljubljani in potem se je pa odločil, da vstopi v našo družbo, torej pred jesen bo 100 let. Vstopil v našo družbo na praznik brezmadežnega spočetja, je bil prvi dan njegovega življenja v naši družbi. In potem je šel skozi pripravo novicijat, po enem letu je že sprejel, da sodeluje na misijonih po župnijah, potem kakšne duhovne vaje, spovednik. Potem, ko je pa je končal pripravo po 2 letih in položil večne zaobljube, pa je postal ravnatelj novincev. To je bilo kakšnih 4 leta. In tukaj ga najde dekret oziroma imenovanje za škofa v Skoplju. Posvečen je bil 30. novembra 1924 v naši cerkvi v Ljubljani srca Jezusovega. In potem je bila velika slovesnost in na koncu je še on povedal svoje občutja in je začel s citatom iz svetega pisma takole. Našli so mimo idočega moža Simona iz Cirence, da je pomagal Jezusu nositi križ. S tem citatom je povedal vse, ve kam gre, kaj ga tam čaka, on je bil pripravljen za to izpostaviti svoja ramena, da gre v to. No, po 14 letih služenja tej škofiji, ko je čutil, da se mu izteka življenje, je vse uredil na škofiji za začasno vodstvo, potem stvari spravil mali kovček in sam odpotoval z vlakom v Ljubljano in v začetku januarja 1939 se je pojavil na Porti, ravno tam, kjer ga je pripeljal škof Bonaventura. In naši so videli, kakšen je in naslednji dan so ga že poslali v sanatori Leonišče, ki so ga vodile sestre usmiljenke, ker je potreboval temeljito zdravniško nego. In tukaj se je začela njegova agonija, njegov boj, kjer je doživljal in je izpil grenki kelih gospodove zapuščenosti do kraja.
Obiskoval ga je v tem času večkrat ljubljanski škof Rožman, ga je razumel. Umor je torej 3. februarja 1939 in na pogrebu mu je povedal med drugim škof Grigori tole. V duhu pokorščine, katero si je vzel za tovarešico v redovnem življenju, je sprijel križ in ga kot Simon iz Sirene nesel za svojim gospodom prav do konca. Ko je privlekel za Kristusom križ na Kalvarijo, se mu je gospod na svoj način zahvalil. Vzel ga je seboj na križ, da je trpel z njim do dna najgrešnejši kelih notranje zapuščenosti in da je njegova duša s križanim upila, moj Bog, moj Bog, zakaj si me zapustil? Grozne so bile te ure v temi in ognju, a mi verujemo, da so bile te ure zanj odlika, s katero se je Jezus zahvalil svojemu Simonu, ko mi je dobrih 14 let vdano in zvesto nosil težki križ. Tako je on končal to veliko delo služenja cerkvi v skopski škofiji. In tukaj, kot ste že povedali in omenili, so bile prisotne na koncu tudi sestre Uršulinke, usmiljenke, tako, torej sestre usmiljenke, ki, torej sestra Cveta, kako pa ste ve povezane z škofom? Ja, usmiljenke so tesno povezane že z lazaristi. In ker je bil škof Gnidovec potem lazarist, so tudi sodelovale z njim. Nedvomno so že v Ljubljani spoznale tega mladega profesorja in vedele, da je izreden duhovnik, da veliko moli. Od blizu so ga spoznale, pa potem, ko so imele meščansko šolo v Ljubljani, pa je škof Gnidovec od časa do časa imel duhovne vaje za te gojenke. Potem imel je nedeljske nagovore, duhovne nagovore za sestre, ki so jih imenovale konference in je potem škof Gnidovec prihajal ob nedeljah in je imel te duhovne nagovore. Bil je tudi spovednik v ženski kaznilnici v Begunjah, kjer so sestre vodile to kaznilnico in je on potem tja prihajal kot spovednik, tako da so imele kar precej stikov z njim. Posebno pa naša provincialna kronika opiše, kako so bile navzoča, ko je bilo njegovo posvečenje, kako so se pridružile tistemu slavnostnemu zboru, da je bilo veličastno petje, da so okrasile cerkev srca Jezusovega zelo lepo in tako naprej. Tako, pa tudi potem, kamorkoli je šel, če je potoval čez kraj, kjer so bili sestre, jih je šel obiskat, naprimer v Beogradu, že ko je odhajal v Skopje kot škof, jih je tam obiskal na Vračarju, potem kot škof se je tudi vračal v Slovenijo in je obiskal sestre, takrat so imele provincialno hišo že v Radečah pri Zidanem mostu in jih je tam posebej obiskal in bolne sestre in zelo prosil za molitev, da bi dobil duhovnikov za svojo škofijo. Tako da ste prav tako bile povezane od začetka do konca. Tako, z njim, tako. Ja. Torej, škof Gnidovec je, govorili smo sedaj o njegovem življenju, pa vendar, kje so bili tisti njegovi največji meniki nekje? In če tako na kratko prehodimo njegovo mladost, pa vse dokler ni bil poklican za skopsko-prizrenskega škofa, gospod Lavrič? Ja, vsako življenje ima svojo zgodbo. Ja. Tudi življenje našega Božjega služabnika, Janeza Frančiška Gnidovca, ima svojo čudovito zgodbo. In ta zgodba ima svoj začetek in konec. Začelo se je z rojstvom, rodil se je 29. septembra 1873, tam na Dolenjskem, župnina Ajdovec, Veliki Lipovec, mislim, da je vas, kjer se je rodil.
Torej, tukaj je potekalo njegovo otroštvo in ko je doživel 7 let, je bil speten mejnik. Čas, ko je šel v osnovno šolo, enorazredno v domačem kraju, ampak v tem času je umrla mama. Imel je takrat 7 let, torej, kar je gotovo zarezalo v njegovo življenje. Šola in izguba mame. Torej, to je bil en mejnik. Šlo je naprej šolanje v Novem mestu, 3 leta osnovne šole, kot priprava na gimnazijo in potem 8 let gimnazije, gotovo v nemškem jeziku, vodili so jo frančiškani v Novem mestu. Vsekako so bila to zanimiva leta, vendar spet nov menik je, ko on maturira leta 1892, 19 let mu je bilo takrat, je umrl oče. Torej, konča gimnazijo, isto leto mu umre oče in torej, to je spet pomenilo, torej najprej mamti, potem pa še oče, da so njegove korenine od doma nekako rahljajo. Torej, in torej, to je spet en mejnik, ko se je podal v Ljubljano, bogoslovje. Pri njemu zgleda, da ni bilo nikoli vprašanje, kaj bo v življenju. On je bil že vnaprej nekako usmerjen v to, da bo služil Gospodu v duhovniški službi. Uh-huh. To je že kot mlad torej ja, zaključil. Ja, to je, uh-huh. to je šlo. To je bilo že v njegovi duhovni usmerjenosti. Vse uh-huh. on je bil že od otroštva, menda je po materi podedoval to njeno umirjenost, uh-huh. ponotranjenost, obvladanost. Uh-huh. In on je bil takšnega značaja, umirjen, obvladan, človek notranjenosti, človek, ki živi iz svojega jedra, uh-huh. iz notranjenosti. Končno vsak človek živi uh-huh. iz tega. Ne? Ampak to je bilo pri mladem Gnidovcu še bolj izrazito. Ne? Uh-huh. Ni imel rad neke zabave, pa to je bil ponotranjen človek. No in to ga je gotovo vodilo v svet molitve, ko pravi Cankar, kamrica, torej srce, notranje, kjer se je dogajalo njegovo zbližanje z Gospodom Bogom in tu je nekako čutil svojo smer, ki ga pelje in vodi v duhovniško službo. Torej, potem so sledila leta bogoslovja v Ljubljani, 4 leta, in mejnik je, ko je bil leta 1896 posvečen za duhovnika. Torej pa, je pa novo postane mm-hmm. duhovnik. In prva namestitev, prvi dekret je bil v Idriji. Mm-hmm. No, bi se tukaj postalo vprašanje, on je pripadal ljubljanski škofiji, Idrija pa danes pripada Kopru. Toda takrat je Idrija skupaj z Vipavo in Postojno pripadala ljubljanski škofiji. Uh-huh. Torej je bil kaplan v Idriji, naslednje leto pa kaplan v Vipavi. Torej, to je bil ta menik, ko je začel delovati kot služabnik bogoslužja, služabnik Božje besede, na voljo ljudem in recimo ocena, ki so jo ljudje dali v Vipavi, pa so rekli, gospod dekan so za gospodarja, gospod kaplan so pa za duše. Torej, so čutili, da je to ponotranjen človek, ki ga velikokrat vidijo, kako moli pred najsvetejšim v cerkvi, kako ne išče zabave, da je ponotranjen in to se je čutilo pri njegovih nagovorih in spovednici. Ljudje so še radi k njemu k spovedi, on je bil rad na razpolago ljudem. Potem obiskoval je bolnike, jih pripravljal na srečanje z Gospodom, tako da je rekel mežnar te cerkve, pravi, rad bi takrat imel ob sebi Gnidovca, ko bi umiral. Blagor tistim, ki umirajo, pa je Gospod kaplan ob njih. Se pa je pokazal to, da mu je za Boga pa za duše. Dobra popotnica. Ja, ne? Ja. Torej, 3 leta je deloval kot kaplan,
Potem je prišel pa nov velik mejnik v njegovem življenju, namreč prišlo je do spremembe v Ljubljani. Škof takratni misija, ki ga je posvetil, je bil imenovan za goriškega nadškofa. Tam je postal tudi kardinal prvi slovenski. V Ljubljano pa je prišel za škofa Anton Bonaventura Jeglič. In on se je hitro začel ukvarjati z idejo, da bi bilo potrebno zgraditi gimnazijo v slovenskem jeziku, kamor bodo šli, ki se bodo učili fantje, dijaki, ki bodo ali duhovniki, ali pa bodo izobraženci v slovenskem ljudstvu. Da je torej potreba potem, to je on videl, kajti takrat so bili že dokaj močni razni liberalno-miselni tokovi, ki niso bili naklonjeni cerkvi, in teh tokov je bilo kar veliko, tudi v kulturi, in torej počutil potrebo, da bodo duhovniki utrjeni v veri, pa tudi laiki, izobraženci, da bodo trdni in prepričani v veri, da bodo kostem vetrovom, ki so nasprotni veri in cerkvi. Torej, to je videl in verjetno, da je to čutil potrebo potem tudi naš Gnidovec, toliko bolj, ker je v sošeščini živel Anton Mahnič, ki je bil ravnatelj semenišča v Gorici. On je to še bolj čutil, koliko je teh liberalnih tokov in jih je ostro ločil, kaj je tukaj združljivo s krščansko vero, kaj pa ne. Je znal to ostro ločiti in torej je tudi to doumel škof Jeglič in tudi naš Gnidovec. To je potem vodilo, da se tudi on odločil, da se prijavi za študij na univerzi na Dunaju, da bi potem postal profesor na tej gimnaziji. In je šel na Dunaj. To je bil velik mejnik. Prijavil se je za študij klasičnih jezikov, se pravi latinščine in grščine. Vendar ni samo študiral. Je tudi imel čut za Slovence, ki se nahajajo na Dunaju. Jih je povezoval, večkrat maševal zanje v cerkvi lazaristov na Dunaju, posebno za tiste kostajnarje, ki so sezonski delavci, ki so pač prodajali in pekli kostanj. Torej, vse to je, ni bil samo v študiju, ampak tudi si je našel čas za to, da povezuje te Slovence na Dunaju. Mislim, da je v tistem času živel na Dunaju tudi Ivan Cankar, ki je malo mlajši od njega, pa dvomim, da sta kdaj prišla v stik, kajti Cankar je pač bil drugi svet od našega Gnidovca. Torej, ko je končal študije, se je vrnil v Slovenijo in takrat je bila tudi zgrajena gimnazija in leta 1905, nekje v začetku septembra, je bil blagoslov novih prostorov in začetek prve slovenske kompletne škofijske gimnazije. Škof Jeglič je med temi profesori videl v našem Gnidovcu najbolj primernega človeka, da prevzame službo ravnatelja. Torej, je bil tudi umeščen v službo ravnatelja te gimnazije, čas pa tudi breme, verjetno oboje. On je pač po korščini to sprejel, torej in se je začel prvo leto prvi razred, potem drugi razred in torej vsa ta leta. No, v tem času pa je vodil krmilo cerkve papež Pi X, ki je bil eharistični papež. Izdal je dva dokumenta o zgodnjem svetem obhajilu in o pogostnem. Za geslo si je vzel vse prenoviti v Kristusu eharističnem. In to je bilo nekaj, kar je bilo tudi močno prisotno v Gnidovcu. Tudi on je imel to pri sebi,
Evharistijo, Gospoda, in pa da treba te mlade ljudi nekako pripeljati v prijateljstvo, v en stik z Gospodom, da bodo ob njem rasti kot kristijani, torej tisto obnoviti, okrepiti te mlade ljudi v Kristusu. Kako drugače, kot da jih privedeš k njemu, da se povezujejo z njim, da so v njegovi bližini, to pa je najbolj Gospod v Evharistiji. In sam je dal zgled, ko je bil včasih ure in ure pred Najsvetejšim, ko je razne težave, ki so bile, reševal v razgovoru z Gospodom. Se tam posvetoval, tam prosil razsvetljenja, kako in kaj ne ravna, da bo vse prav. Recimo, ko so prišli starši s svojim sinom, ki so bili problemi, k ravnatelju, jih je on najprej peljal v kapelo pred Najsvetejše in rekel, tukaj prosimo Gospoda za razsvetljenje, kako naj ravnamo. To se pravi, da je on stalno reševal zadeve v povezanosti z Gospodom, ki si je ponovno šel na ta srečanja pred Najsvetejšim. Torej, to je bilo nekje njegovo delovanje v Težkohovih zavodih. In že takrat so rekli za njega, on pa moli kot moli svetnik. So čutili, da ni enostavno tam, ampak da ga Gospoda bližina pritegne, da je preprosto povzet v to skrivnost Gospodove bližine, da je ves v tem. Torej, in iz tega potem je izhajala moč za vse tisto, kar je deloval. Torej, tako je prišlo leto 1914, ko so bili prvi maturanti, torej kompletno. No, v tem letu se pa nekaj zgodilo. Atentat na prestola naslednika v Sarajevu in začetek prve svetovne vojne. Jesen so začeli spet naprej šolo, toda mnogi dijaki, zlasti iz prvih razredov, so imeli svoje očete poklicane na fronto. Torej je bilo vojno stanje. Naslednje leto je stopila vojno še Italija. Odprle so se šoške ofenzive, to se pravi, Avstrija je utrdila obrambne položaje ob Krasu, ob reki Soči, zelo strateško pomembne obrambne položaje. Italijani so pa napadali z močno artilerijo. In tukaj je bilo veliko ranjencev, ki so jih prevažali v Ljubljano. Bolnice ni bilo prostora in tako je škofijska gimnazija morala izprazniti veliko prostorov, kjer so zdravili vojake ranjence. Tako da se je v teh letih vojne zvrstilo okrog 38 tisoč ranjencev v škofovih zavodih. In ravnatelj, Gnidovec, ki je imel čut za bolnike, je obiskoval te ranjence, bil neke vrste njihov kurat, med temi so bili tudi Mađari, pa se je naučil osnovno mađarskega jezika, da je lahko z njimi komuniciral, jim pomagal, duhovno krepil, mnogi so umrli, torej je bil se ob ravnateljevanju se posvečal še tem ranjencem. No, prišlo je do konca prve svetovne vojne, prišlo je do razpada Avstro-Ogrske monarhije, do nove državne tvorbe kraljevine Srbov, Hrvatov in Slovencev, nekaj novega. Tudi sam je čutil, da je opravil svoje na tej gimnaziji, da mora obrniti svoj list življenja in torej nov mejnik. In ta nov mejnik je bil vstop v našo družbo, kar sem že omenil na začetku. No, to bi bilo v tem, preden je postal škof na Balkanu, tako je. Torej, turbulentno obdobje, kjer je dejansko začel svojo poslanstvo škofa. Zdaj, sestra Cveta, vi ste kot usmiljenka prvikrat za njega slišali v novicijatu v Beogradu.
Torej, v tistem njegovem področju, kamor se on sedaj tukaj iz Ljubljane, iz Slovenije odpravljal. To je bilo že 40 let po njegovi smrti. Jaz sem prišla v Beograd v novicijat, semenišče, kot mi rečemo, leta 1970, zato ker sestre usmiljenke niso smele v Sloveniji sprejemati naraščaja. Torej, mlada dekleta, ki so se odločala za poklic usmiljenke, po tistem, ko so jih izgnali iz bolnišnic, so morale v Beograd, ker je potem provinca tam imela provincialno hišo in vzgojno hišo. In ko sem seveda prišla med sestre, sem pogosto slišala, da so se pogovarjale o škofu Gnidovcu. Bile so žive še sestre, ki so z njim živele v Skopju, delovale. Ne? In to je bilo zelo zanimivo poslušati. Z prve roke, zelo zanimivo poslušati. Potem je gospod Stanko Žakelj, kot je bilo že rečeno, nekmalo začel postaviti postulator, ne, in je hodil po teh krajih in zbiral podatke, tudi sestre zasliševal kot priče, ne, tako. Potem je pogosto prihajal k nam monsignor Alojzij Turk, ki je bil pozneje beograjski nadškof, ki je pa bil prvi duhovnik, ne, ki je šel na Gnidovčevo prošnjo v njegovo škofijo. Takoj po posvečenju, dva tedna po posvečenju je šel mladi duhovnik Alojzij Turk za pomočnika škofu Gnidovcu dol v Skopje, v Prizren in Vitolo. In ni bil prvi. Ni bil prvi, no redo. No, med prvimi, ja, tako ja, ni bil prvi. Med prvi. No, vem, da je pogosto nam pripovedoval sestram, ko je imel kakšno predavanje za nas, je potem tudi nam pripovedoval, kako je hodil in on in škof Gnidovec po teh krajih tam dol, kako so bila težka pota in tako. Spominjam se tudi, da smo v provincialni hiši imeli eno njegovo relikvijo, če se tako reče, mitro škofovsko pokrivalo škofa Gnidovca. In od časa do časa so nam omogočili, ne, da smo lahko to mitro videli in se je dotaknile. In jaz se spominjam, da sem bila ravno pred zaobljubami, pa so bili kakšni notranji boji, pa eno, pa drugo, pa sem se tako zaupanjem zatekla k škofu Gnidovcu, položila roke na njegovo mitro, da je škof Gnidovec, pomagaj mi, da bom tole prebrodila, jaz bi rada bila usmiljenka, ne, in tako mi je pomagal. Ja. Potem se pa spomnim tudi, kako smo začeli skupaj moliti za čudež, ko je zbolela mlada novinka, 20 let stara, iz Kosova doma, je dobila raka na ščitnici in seveda mlado dekle, ne, novinka, in pretreslo nas je tisto in smo začeli zelo zaupanje moliti, 9-dnevnico za 9-dnevnico k škofu Gnidovcu. Pa lahko rečem, da je bilo uslišanje, ni bilo čudeža trenutnega neozdravljenja. Bilo je pa uslišanje, ker je sestra potem še, mislim, da dobrih 30 let živela, veliko dobrega naredila, sicer je potem tudi umrla od težke diagnoze, ampak to nas je zelo povezalo s škofom Gnidovcem. Torej, zdaj smo rekli, odpravljal se je v Skopje. Ja. Prizrem. Na kakšno situacijo tam naletel? Kakšne so bile razmere? Politične, geografske? Ja. Kaj ga je tam čakalo? Ne? On je bil odločen, da gre, da kot misionar neke vrste, ne, se odpravi v neznano področje. Da vzame križ. Ja. Tako, da vzame križ in ga nese. Ja. Ja, torej, skopska škofija je bila že prej, vendar sedaj v novih razmerah je bila povečana teritorijalno. Torej, teren škofije je bil velik za dve Sloveniji, torej sedanja celotna Makedonija, del južne Srbije sedanje, celotno Kosovo in še en del, tako imenovani Sandžak. To je del Srbije na meji med Kosovim in Bosno, kjer je bilo veliko muslimanov. To je teren. Torej, verniki so bili večinoma na Kosovu in to albanske narodnosti. To je krščanski, katoliški verniki, torej, ne? Ja. Seveda, Albanci so bili večinoma na Kosovu muslimani. Uh-huh. Vendar med temi muslimani so bile močne skupine katoličanov in oni so imeli svoje župnije, mislim, da je bilo 13 župnij katoliških na Kosovu.
13 župnij katoliških, dve katoliški župniji sta bile pa s hrvaškimi verniki, Janjevo in Letnica. To so pa neki priseljenci bili že iz prejšnjih stoletij iz Dubrovnika. Janjevci so bili zlatari, trgovci, tako dokaj ekonomsko spretni, dočim Letnica je bila pa bolj siromašna. Torej dve enklavi, da rečem, v tem muslimanskem ali pa pravoslavnem svetu. Torej 15 župni, dve z hrvaškim poreklom in 13 z albanskim poreklom. To je bilo jedro škofije je bilo na Kosovu. Potem pa je bila še ena župnija v Skopju. To je bilo pa mešano. So bili in Albanci, pa tudi priseljenci katoličani. Torej, torej vse skupaj 16 škofij, prostite, župni v tej škofiji. Duhovniki. Največ albanski duhovniki, vendar moramo razumeti položaj, ki je bil takrat. Prej so bili 400 let pod Turki. In vse je bila ena država. Torej, duhovniki na Kosovu so bili povezani z Albanci v Albaniji. Teološka šola je bila v Skadru. Tam so se šolali, torej so bili povezani Albanci na Kosovu, normalno povezani s svojimi rojaki v Albaniji. Sedaj pa, ko je nastala nova država Jugoslavija, je bilo pa to meja. Meja med Jugoslavijo oziroma kraljevino, Srbohrvatov in Slovencev ali pa Srbijo in Albanijo. Torej so bile te vezi pretrgane in gotovo, da albanskemu življu to ni ustrezalo, da so sedaj otrgani od matice. Toliko bolj, ker je zdaj nova oblast administrativna v Beogradu dejansko zahtevala, da je službeni jezik srbski, to je kraljevina Srbov, Hrvatov in Slovencev, torej njim ni bila priznana njihova narodna bitnost, da rečem. In torej tudi časopisi so morali izhajati v srbskem jeziku, pouk je bil moral biti obvezan v srbskem jeziku, isto tudi v Makedoniji. Tako da ta živel ni ravno z navdušenjem sprejemal novo ureditev, bivanje v teh okvirih. In da torej tudi duhovniki so pač bili zadržani do novih oblasti v Beogradu. No, in to situacijo je zdaj prišel škof Gnidovec. Lahko bi izbrali nekega škofa izmed albanskih duhovnikov, brez dvoma. Vendar verjetno oblast v Beogradu je nekako ne bi zaupala te naloge albanskemu duhovniku in so iskali duhovnika oziroma škofa druge. In tako je pač prišlo do tega, da so se končno obrnili na Gnidovca in da je on to sprejel. In da torej ni bil sprejet strani duhovnikov, ne vem kako, z odprtimi rokami, on je le nekdo, ki prihaja iz drugačnega kulturnega okolja, ima drugačno pastoralno izkušnjo kot oni. Oni so pač pastoralo prirejali tistim razmeram, ko so bili pod Turki. In takrat so bile pač posebne razmere in z oziroma na to je bila pastorala dokaj ohlapna, ni bila, asi kaj je bilo bolj pač prirejeno tistim časom in krajem. Sedaj pa pide nov škof z vizijo, da se stvari uredijo, da bo pastorala tekla tako, kot je prav. In seveda to ni bilo lahko škofu Gnidovcu v njegovem odnosu do albanskih duhovnikov. To ni bilo lahko, ampak vedel je, da mora veliko moliti, trpeti za tem. Skliceval je redno sinode, to se bilajo neke pastoralne konference, skoraj vsako leto, kjer je nekako spodbujal duhovnike, naj začnejo z matičnimi knjigami,
naj imajo več pouka v krščanskih resnicah, v krščanski veri, to je bilo zanemarjeno, torej jih je zelo spodbujal k temu, da bi se bolj odločno lotili pastoralnega dela, tako kot pač je normalno v katoliški cerkvi, v razmerah, ki so zdaj recimo normalne. Potem je videl, da je potreba po novih duhovnikih, začel je z deškim semeniščem v Prizrenu, torej še to sem pozabil povedati, sedež škofije je bil 10 let v Prizrenu. Prizren to je mesto blizu albanske meje in reka Drin preseka tista gorovje, tako da je to naravna vrata za Albanijo, torej Prizren. Torej je imel skrb za nove poklice, vendar tukaj ni bilo ne vem kako uspešno. Poleg tega so bili med njegovimi verniki še priseljenci. Takrat je Srbija potrebovala veliko, vsaj ljudi z osnovno šolo, obrtnikov, administraciji, potem rudnik v Kosovem, rudarje, orožniki, vojaki. Torej vsega tega je bilo veliko iz krščanskih, katoliških področij. Hrvatije pa Slovenci. Bili so tudi Turki v Makedoniji in deloma na Kosovu. Po koncu prve svetovne vojne so se Turki vsi morali umakniti v Turčijo in je bilo veliko praznega prostora. In so ta prazni prostor Srbi vabili tudi tele, ki so bežali pred, ali pa se umikali pred fašizmom v Istri, Hrvaškem in Slovenskem primorju in so jim tukaj obljubljali zemljo, torej so bili priseljenci. Toda spet je bilo treba skrbeti za te priseljence, ki so zdaj iztrgani iz svojih korenin v drugem območju in Škof Gnidovec jih je obiskoval. Torej, tisto njegovo geslo, ki jih se je dal, ko je postal škof, vsem postati vse, in takrat zanimivo je tudi sprejel ime Frančišek. Frančišek po Frančišku Saleškem. V mašni molitvi na njegov praznik je to, da je on vsem postal vse. In verjetno, da je to vzel potem tudi za sebe, kot nek moto, vsem postati vse. In to je bil. In veliko jih je bilo tam, različnih, katerih me zares se moral prilagoditi. Tako da je imel kar težko delo, gotovo, da vsem ni moglo biti všeč njegova pastoralna zavzetost in je razumljivo, da tudi moramo razumeti z ene strani albanske duhovnike, da to ni šlo vse gladko in težave je pa reševal največ z molitvijo. Tako je dokončal svoje delo, vendar tisto, kar je najbolj ostalo v ljudeh, je njegovo nesebično služenje, njegova popolna skromnost, ko ničemer ni iskal sebe, ko je šel k ljudem. Te on je bil škof na poseben način. Pellegrinetti, to je bil nunci v Beogradu, je rekel zanj, on je izvrstni dušni pastir, ni pa škof. V smislu tistim, da bi se mu prirejali slovesni sprejemi, pa birme, pa to, on je izvrstni dušni pastir, ki gre k ljudem. Rena pota se vozi ali z vlakom, ali zajaha konja, ali peš. Peš je rad hodil, no? Ja. Tako da tukaj je bil neumoren. In ljudje so ocenili to njegovo požrtvovalnost. Kako jim pomaga, jim je blizu. Je šel recimo spovedovati vojake, orožnike. In eden si je spominjal, pravi, ko smo bili pri njemu pri spovedi, so padali grehe iz nas kot orehe. Torej, s kakšno lahkoto so se spovedovali pri njem. To je bil človek, ki je znal nagovoriti ljudi in jim pomagati, da so si očistili svoje duše.
Tako kot bomo videli tudi po naši oddaji v krajšem filmu Studija Sipoš, torej z naslovom Pastir o škofu Janezu Frančišku Gnidovcu, pa vendar imate sestra Cveta vi iz prve roke tudi ena takšna pričevanja o njem, kakšen je bil kot oseba, kako so se vaše sestre usmiljenke v Beogradu srečevale z njim, kaj so vam povedale in zaupale? Pripovedovale so zlasti i sestre iz Skopja, ki so delovale tam, in pa v letnici. Škof Gnidovec je prosil, da bi sestre prišle v letnico že leta 1927, ker je videl, da otroci niso bili čist neč poučeni, tudi nobene šole ni bilo, revščina velika, bolniki zanemarjeni, in je prosil predstojnike, da so poslali sestre. Sedaj sta prišli dve sestri, poskušali tam, ampak otroci so bili tako nevajeni nekega učenja, reda in tako, da tisto prvi poskus ni uspel. Potem so prišle med tem sestre v Skopje, tam so pa odprle dom Svete Marte za slovenska dekleta, ki so hodila dol iskati službo. Večinoma so bile služkinje. Svete škof Gnidovec je to tudi zelo podpiral, ta dom Svete Marte, v tem smislu, da je prihajal maševat, spodbujal sestre, se srečeval s temi dekleti. Pravi kronika, da jih je bilo v nekem času celo 200 deklet. Slovenk pa tudi drugih narodnosti v tem domu. Ogromno. Ja. Potem je pa spoznal, da bi bilo za skopsko škofijo zelo potrebno eno sirotišče za dečke, ki so bili tudi veliko sirot, zapuščenih, ki niso hodili v šolo, in je potem v Skopju res to sirotišče ustanovo, imenovalo se je sirotišnica, rečemo, Svetega Jožefa. In so prišli v to sirotišnico dečki iz Kosova, z Makedonije, z teh strani, zelo revni, in sestre so jih sprejele. Škof Gnidovec je stavbe pripravil, sprejele so jih pa potem sestre, jih učile, jih pošiljale v šolo. Je bilo težko, ker je bilo drugo okolje, druga vera, vendar so se otroci kmalo privadili. In dokaz, da so vedeli, da škof Gnidovec res veliko daje za nje, pravi, da je en fantek rekel eni sestri enkrat, veš, ko je meni umrla mama, sem se zelo jokal, ker sem mislil, da me zdaj nihče več ne bo imel rad. Pa nisem vedel, da Bog z eno roko jemlje, z drugo pa daje. Tako mi je dal zdaj tebe za mamo, škofa Gnidovca pa za očeta. Ja. No in tukaj je seveda v to zavetišče oziroma sirotišnica so takrat rekli, zelo rad prihajal škof Gnidovec, je tudi se za sestre zanimal, lahko pa rečem, da so sestre opazile, da je bil malo preveč nezaupljiv do žensk, malo preveliko oddaljenost, ne, se je, to je pač bila njegova osebna poteza taka, ne, in so včasih malo hudomušno kakšno povedali na ta račun, ne, ja. Ampak čutil je s tistim človekom tam, ne? Čutil je s tistim človekom. In ga je znal slišati. Zelo, ne? Zelo, zelo. No in potem je še enkrat v letnico spet sestre povabil, da so prišle potem, pa mislim, da leta 37 še enkrat. Potem je pa uspela šola, ki jo je skupaj s sestrami pripravil za te otroke. Potem je tam se zidal cirkev, to veliko letniško cirkev, ne, je tam on se zidal. Sestra mi je pa recimo včeraj povedala ena sestra, ki je doma iz letnice. Pravi, njen stari oče je pripovedoval, kako je prihajal tja v letnico, in če so ljudje imeli kakšno težavo, ne samo zdravstveno, so ga prosili za blagoslov, za molitev. In da so imeli eno njivo, ker je plasne nehno vleko tisti teren, ne. In uboga družina, ki ima edino njivo, ko zdaj bo pa še to zgubila, in so škofa Gnidovca prosili, naj moli tam. In je molil na tisto njivo in plas ni več vleko. Se je umirilo. Druga je pripovedovala tudi za eno drugo njivo, ker je bilo pa stalno nekaj narobe, kot da nekaj nagaja, neka temna sila, da na tisti njivi ni zraslo, kar so posejali. Potem so pa spet njega prosili in je molil na tisto njivo in je tista težava izginila. Veliko so ga tudi prosili, da je blagoslavljal. Tako je blagoslavljal. Potem en duhovnik, don Damjan Kurti, če ste ga poznali, je potem deloval v Albaniji, je pripovedoval njemu pa njegov oče,
da je tudi prišel škof Nidovec v eno ta vas, da je tam spovedoval in imel mašo kar v eni hiši. Ne? In tako je to opravil, so mu pa prišli povedati, da v sosednji hiši umira en stari mož, pa ne more umreti, ker mu pa njegov sosed ne odpusti, sta bila skregana. Skregana in ni mogel umreti. Zatli škofu, pojdite vi pa prosite tega soseda, naj gre, naj mu vendar odpusti. Ne? In je šel, pa ni. Pa ni, ta sosed ni hotel odpustiti. Potem je poskusil še enkrat nič. Potem se je pa škof Nidovec sedel na stol tam v tisti revni sobici, vzel rožni venec in žepen začel moliti. Moli, moli en rožni venec, moli drugega, moli tretjega. Potem so pa domači rekli, ja, temu sosedu, veš kaj, mora boš iti pa odpustiti, drugače nam škof ne bo šel iz hiše. In tako, ne? To so pač spomini teh domačinov. Ne? Sestre pa, kot sem rekla, so povedale, da se je zelo zanimal za nje, čeprav je družinsk malo nezaupljiv, ampak je pa imel zelo srce tudi za nje, za otroke, za ta dekleta in tako naprej. In tukaj moramo sedaj omeniti, ne, da tudi v cerkvi, v letnici je en takšen čudovit portret matere Terezije. Ja. Ne, gospod Anton Lavrič, kako je pa bila mati Terezija povezana z našim škofom Gnidovcem? Ja, ona je bila rojena in je živela v Skopju. Uh-huh. Čeprav je bil škof Gnidovec največ v Prizrenu, 10 let, zadnjih 5 let je bil pa v Skopju. Mati Terezija se je rodila tam leta 1910, torej ko je prišel na Kosovo, je imela ona 14 let. Mm-hmm. Ko je odhajala na misijone, je imela 18 let. Ona je njega poznala, ko je občasno prihajal v Skopje. Vredno je veliko slišala o njem, vendar njen duhovni voditelj je bil župnik v samem Skopju, mislim, je bil jezuit. In ko je odhajala na misijone, je on za njo maševal, obhajal in po mašijo je blagoslovil in potem je nekako tako rekel, v misijone greste, živite samo za Jezusa, bodite samo njegova, živite samo zanj, Jezus naj bo vaše vse. To si je zapomnila. No? In ravno s temi besedami je škof Gnidovec dejansko odkril sebe. On je res živel samo za Jezusa, njegova ljubezen je bil Jezus v tabernaklju, živel je zanj in on je bil njegovo vse in tem je bil vir njegove izredne pastoralne dejavnosti in ljubezni. No, če smo še pri materi Terezi, gotovo ga je kdaj kot deklica opazila, kako adorira pred najsvetejšim. Potem ničkolikokrat je slišala, to je pa svetnik. In leta 1974 je dala, ko je bil že proces za beatifikacijo, dala je izjavo, da so ga vsi imeli za svetnika. On je svetnik. Torej ta fama, glas svetosti je živel na način in iz njega je nekaj žarevalo, da so ljudje spontano čutili, to je pa Božji mož, to je sveti človek, torej svetnik. Tudi ona je kasneje, ko je začela služiti tem umirajočim, ko je ustanovila red misionark, je eno temeljnih zahtev, da vsak dan adorirajo eno uro pred najsvetejšim. Torej, tudi sama je vzela naša moč za služenje, bo prihajala iz tega izvira. Zato naj sestre vsak dan posvetijo eno uro druženja z Gospodom pred najsvetejšim. In verjetno je to našla pri vzgledu tega škofa Gnidovca. Potem drugo, ko sem menil na začetku, kako ga je Gospod zadnje tedne življenja pridružil skrivnosti svoje zapuščenosti na križu, da je
mati Terezija to zapuščenost doživljala 40 let. Kar je razvidno iz pisem, ki jih je pisala svojemu duhovnemu spremljevalcu. 40 let je živela v neki duhovni temi. Torej, tudi to je neka, recimo, sličnost med njo in našim Gnilovcem. In med obema takšnima svetniškima dušama. Torej, sestra Cveta Jošt, škof Gnidovec je prav začutil, da se bliža tista ura zbolevje, ne? In takrat se je odločil, da se mora vrniti v Slovenijo. Kaj pa je ostalo za njim takrat? Kakšno zapuščino je pustil v Skopju, v Prizremu? No, o tem bi imel več povedati, gospod Lavrič. Pa tudi jaz lahko rečem, da ker je tako zelo želel, da se vera poživi, ne, da je dejansko se je to zgodilo na teh območjih. Ko je prišel dol, ni bilo cerkva, ni bilo šol, ni bilo semenišča. Ne. Potem je zgradil ne vem koliko cerkva, cerkvic, kapel in tako, da so ljudje imeli kje prihajati molit. Ne. Vera se je poživila, potem ogromno je delal za poklice. Ker je sam tako trpel, ker ni bilo dovolj duhovnikov, je, kot je tudi že bilo omenjeno, ne, odprl Prizreno malo semenišče in je bilo potem veliko semeniščnikov, vsaj na začetku ni bilo takih uspehov, ne, niso, večina recimo ni ostala in tako pozneje, prav potem, ko je on že odšel in tudi še danes, je pa bilo na Kosovu neverjetno dosti duhovniških in redovniških poklicev. Tudi mi, recimo, sestre so se potem iz teh katoliških župnij prišla dekleta, ne? Neverjetno, kar druge ni bilo in še danes lepo delujejo dol. Ne? Torej imajo bogoslužne prostore, potem ta skrb za uboge je ostala tudi med ljudmi, ne? Ki jo je on zasejal. In videli v živo pri njem, ne? Kako je treba človeka spoštovati, kako prihajati na pomoč revežu in tako naprej. Tako da za Kosovo in za Makedonijo bi lahko rekli, da je velik vpliv in da imajo dol zelo, zelo, tudi res, kot je bilo že rečeno, zelo živo to zavest, da je bil svetnik in da so menda malo poočitali, češ, vi imate njegove relikvije, njegove ostanke v Sloveniji, ne? Molit pa ne znate tako kot mi tukaj, da če bi ga imeli dol, da bi že zdavna izprosili, da bi bili čudeži in da bi bil Gnidovec na oltarju. Ja, drži to. Ja. Kar bi še dodal, torej tam, ko je gradil cerkve, je ena bolj najbolj znanih v letnici. On je tudi skliceval menda 4 evharistične kongrese, največkrat so bili v letnici. In tukaj imam vtise, ki jih je imel zagrebški teolog. Moment. Janko Berški, ki si je udeležil enega kongresa v letnici. Tole pravi. Videl sem dosti velikih in manjših evharističnih kongresov. Ali to, kar sem videl v letnici, je edinstveno? Goreči verniki so se kot nedolžni in dobri otroci veselili svojega dobrega očeta kakor nebeškega angela. Kot val je padalo pobožno ljudstvo na kolena, v špalirju, ko ga je napravljalo, ko je šel škof v cerkev in so prejemali njegov blagoslov. Ko pa je nabito polni cerkvi odprl evharistični kongres, je bil njegov govor kakor sveti goreči ogen, ki je z magično močjo prevzel srca vseh, ki so ga poslušali. Vsak je čutil iz govora bujni izvir onih svetih, religioznih čustev, katerih je bila polna njegova sveta nadpastirska duša. Množica ga je tako
napeto poslušala v največji tišini, da se niti dihanja ni slišalo. Torej, kakšen vtis je on napravil svojo pojavo s tem, kakršen je bil, s tistim Božjim ognjem, ki je na nek način žarel iz njega, in so preprosti ljudje čutili, da je to, kot pravi nebeški angel, ki je prišel med njih. In ravno to gorečnost, to svojo gorečnost, to ljubezen, to je najbrž črpal ravno iz te adoracije do svete Evharistije, ne? Ja, če tako pogledamo. Ja. To je bilo tisto največji vir njegove svetosti in to mu je dalo moč. Ja. In kako pa je sedaj z beatifikacijo oziroma z postopkom za blaženega, kako trenutno stojijo zadeve? Ja, veste, eno je torej postopek, ki je dejansko končan. To je bilo leta 2010, je bil končan postopek in zaključen. On je bil, njemu so bile priznane junaške kreposti, torej s tem je postopek končan in hkrati, torej je bilo, mislim, enkrat marca 2010, obenem tudi je bil postopek končan za našega Lojzeta Grozdeta, torej skupaj, ker pa je Grozde pretrpel mučeniško smrt zaradi vere, ni bil potreben še priznan čudež, zato so njega lahko razglasili za blaženega. Pri Gnidovcu se pa čaka samo še na nek čudež, ki ga bodo priznali kot čudež. Je bilo nekaj takih primerov, en primer ene gospe iz Dobrove, pred kakšnimi 30 leti nazaj, ko je ena gospa težko zbolela za rakom, pa so sestre na Dobrovi Marine imele 9-dnevnico pod prošnjo, da bi ozdravela k posedovanju Gnidovca in res je prišlo do izrednega zboljšanja. Tako da je potem postopek bil predložen komisiji v Rimu. Tudi zdravniki so dali svoje mišljenje, torej eno so bila zdravila, ki jih je ona prejela, drugo pa učinki teh zdravil in tukaj se zdi, da je bila komisija deljena. Ne? Torej, lahko to izredno izboljšanje pripisujemo zdravilom, kar bi bilo kar malo izjemno, lahko tudi priprošnji in torej ni bilo tistega polnega uvida, da je to res zgolj samo po Božjem daru, da nimajo zraven tudi zdravila in tako ta čudež ni bil sprejet, ta primer ni bil sprejet kot čudež. Potem mislim, da je bil še en drug primer, nekaj iz Gorenjske, če se ne motim predoslje. Tudi en primer enega moža, ki je imel tudi tumor in postopek je bil pa tudi podobno, ni bil sprejet na komisiji, torej čaka se še tak primer ozdravljenja, ki bo za to komisijo bolj prepričljiv, da je res šlo za Božjo milost in da torej lahko to sprejmemo kot čudež. In sestro usmiljenke tudi molite v ta namen, veliko molitev. Ja, molimo vsi pravzaprav, ki ga poznamo, ne, in zelo želimo, da bi se ta molitev še razširila. Kot sem prej že omenila, za to mlado sestro smo takrat veliko molile. Ne? Lansko leto je pa v naši župniji zbolela ena mamica 5 otrok, tudi za levkemijo. In smo bile posebno povabljene, ne samo mi, tudi ljudje in tudi drugi redovi, naj molimo za njo. No in mi od takrat vsak dan molimo za to mamo, pa še lahko rečemo za gospoda Gerjola, tudi lazarista, ki je imel tudi medtem prebolel raka in pred par dnevi mi je rekel, dobro se počutim, dobro se počutim, izvidi so dobri. Res to niso hipna ozdravljenja, ne? Ampak kljub vsemu uslišanja so pa velika. Ta mama je torej zdaj že na nogah, ni povsem zdrava, vendar tako, kot bi lahko bilo, ko smo se bali najkujšega. Ne? Potem tudi ena sestra naša je bolna, tudi molimo k njemu, tako da imamo zaupanje, pa si vedno govorimo še premalo.
še premalo, ker nekateri, kot sem že tudi omenila, rečejo, saj on noče na oltar, ne? Mi bi morali imeti večjo vero, večje zaupanje, ne? Da bi več izprosili, končno so pa to Božje skrivnosti. Lahko pa tudi zelo molimo, če se spomnimo mame, svete male Terezije, ki je tudi ne, je imela raka, koliko so premolili. Sveti ljudje so molili za njo, pa ozdravljenja ni bilo. Ne? Tako da... Pa vendar je pa Škof Gnidovec za naš slovenski narod pustil ogromno zapuščino in velik pečat. Je tako, ja, gospod ja. Anton Lavrič? Ja. Kaj je tisto, kar ga trenutno smo lahko njemu najbolj hvaležni, da smo Slovenci od njega pridobili? Kaj najprej lahko rečemo ena uresničena svetost. To, da so ga imeli za svetnika. Ja, se kaj pa je večjega. Kaj pa je večjega, kot biti svet. In danes še posebno poudarjamo, tudi papež je izdal pred kratkim en dokument, prav to, da vsi kristijani ne težimo za svetost. Se to je temeljno v našem krščanskem poklicu. Torej je pokazal na tisto, kar je v središču vsega, biti svet. Mislim, Bernano, sem znani pisatelj, rekel, edina žalost je v tem, da nismo sveti. Drži? Ja. Da nismo sveti, premalo smo sveti. Tako. Torej, in torej pokazuje to, ne, biti svet, svet pa človek ne mora biti samo od sebe. Svetost je nekaj, kar pripada samo Gospodu. Se rečemo, edino tisti svet. Človek sam po sebi ni svet. Torej, človek je lahko svet samo, kolikor je v stiku z Gospodom, svetim. In tukaj je svetost našega Gnidovca. On je iskal ta stik. On je bil pred Gospodom ure in ure v tem druženju z Gospodom. Koliko pravi apostol Pavel, kdo se druži z Gospodom, postaja z njim en duh. In on je bil vedno bolj notranje podoben Gospodu in v tem je svetost. Te podobnosti z Gospodom, do te podobnosti pa ne pride, če se ne družimo z njim. Če nismo v njegovi bližini, če ne sprejemamo vase, njegovega lika, njegovega ponašanja, njegove miselnosti, tega, kar on je, in se poznamo tisti pregovor, povej mi, s kom si družiš in ti povem, kdo si. In naša svetost je samo v Gospodu. Torej, v tistem, kar sem prej omenil kot geslo pija evharističnega papeža desetega, vse prenoviti v Kristusu. Tista prenova, tisto novi človek sem lahko samo, koliko se družim z Gospodom in moči njegovega duha. In to je bil naš škof in sobrat Gnidovec. In sedaj lepo prosim na koncu, da še zmolimo skupaj molitev za njegovo beatifikacijo. Ja. Gospod Bog, tvoj služabnik Janez Frančišek Gnidovec, se je iz ljubezni do tebe nesebično žrtvoval za uboge, poveličaj ga s čudeži, da mu bo cerkev dodelila čast oltarja in da nam bo močneje zasvetil njegov zgled, po Kristusu, našem Gospodu. Amen. Sestra Cveta Jošt, najlepše se vam zahvaljujem za to urco časa, ki ste ga z nami preživeli, tudi vam, gospod Anton Lavrič, za vse te besede o velikem Slovencu, o našem dragem škofu Janezu Frančišku Gnidovcu. In hvala, da ste nas obiskali v studiu. Čestitke pa seveda lazaristom ob 100-letnici, ki jo praznujete letos vstopa. Ja, tako, ja. Hvala lepa. Hvala tudi hvala. Vam. Ja. Naše gledalce pa sedaj še lepo povabim, da ostanejo z nami, si vzamejo pol urce časa in si ogledajo ta presunljiv film z naslovom Pastir, ki prikaže tudi kraje in tudi ljudi, ki so srečali osebno škofa Janeza Frančiška Gnidovca. In ostanite z nami še naprej. Hvala lepa za vašo pozornost in z Bogom.
Vsak svetnik je skrivnosten. To, kar se vidi navzven, njegovo obnašanje, njegove besede, njegovi odnosi z drugimi, njegovo delo, vse to je samo vrh ledene gore. Vse drugo, bistveno, je utopljeno v skrivnostno sfero, kjer se odigrava njegov odnos do Boga. In to nam je po večini prikrito. Gnjedovec mi beše nekako v srce to. Blažen jazbik, žal, i svetec. Vsekakor je bil to zelo asketski človek. I pežvi thot, i pežvi šelj. On je zapravo jedna legenda v narodu. Aj na čavki nije. Jomne, jome ju, jome mur. Pravo osjećam, da je to je biskup Soros. Ste se kdaj vprašali, kako da Slovenci še nimamo svetnika? Dobro, bodimo pošteni, svetnikov imamo veliko, a tistega s papirjem, ki mu pečat udari rimski škof, tega še nimamo. Pa ga sploh potrebujemo? In ali imamo kandidate z junaškimi krepostmi, ki bi lahko dobili naziv častitljivi, blaženi, služabnik Božji, sveti? Spoznajmo človeka, ki je že za časa življenja slišal, da je živi svetnik. Janez Gnjedovec se je rodil 29. septembra 1873 v povsem običajni krščanski družini. Živeli so kmečko življenje v vasi Veliki Lipovec. Zelena dolenska pokrajina jim je dajala kruh, ko če neštetim drugim družinam. Na malega Janeza je še posebej vplivalo bogato duhovno življenje, ki sta ga napolnjevala vsakodnevna molitev rožnega venca in obiskovanje svete daritve. Njegova mama je bila tukaj sosednja vasi Brezova Reber. Je pa malo umrla, ko je bil Janez star komaj 7 let. In potem je oče dal Janeza v Novo mesto, najprej v eno razredno šolo v Ajdovec, potem pa v Novo mesto v ljudsko šolo. Samo en razred je naredil v svoji domači vasi oziroma župniji, vse do mature pa potem se šolal tu v Novem mestu na frančiškanski gimnaziji. Verjetno je on že kot majhen fantek čutil duhovniški poklic in tako je potem šel tudi v bogoslovje. Njegovi sošolci so o njem povedali, da je opazno več molil kot drugi, da je veliko molil, da je šel bogoslov v kapelo. Postal je duhovnik. Po posvečenju leta 1896 je bil nastavljen za kaplana v Idrijo. Farane je osupnil in vsakodnevno presenečal. Niti politična nasprotja niso mogla spremeniti naklonjenosti do kaplana. Po enem letu je bil predstavljen v Vipavo, kjer je še bolj oblikoval svoj socialni čut. Postajal je pravi vzor duhovnika. Ko je ljubljansko škofijo prevzel Anton Bonaventura Jeglič, je že klila ideja o gimnaziji slovenskim učnim jezikom. V ta namen je Gnjedovca poslal na Dunaj, da bi pridobil izobrazbo za novo službo. Gnjedovec je doktoriral 1904. Jeglič je za vode blagoslovil leto kasneje in Gnjedovca imenoval za ravnatelja. In ta gimnazija, prva s slovenskim učnim jezikom, je imela gotovo velik pomen za vso Slovenijo. Več dijakov starejših je bilo poklicanih v vojsko v prvi svetovni vojni. In potem, ko so se ti dijaki vrnili nazaj v zavod, v šolo, so imeli razne drugačne navade ali celo razvade. In to je Gnjedovcu ni bilo všeč ali nekako je to prizadelo njega in je videl, da je nekako prišel čas, ko je svoje opravil v tem zavodu in je iskal potem, kje bo nadaljeval svoje duhovniško delo. Ko zapusti službo ravnatelja, se odloči, da vstopi v red misijonske družbe, klazaristom. Želja po duhovnosti in pastoralnem delu ga je vodila proč od izobraževalnih struktur, k ljudskim misionarjem in voditeljem duhovnih vaj. Še preden je zares začel s svojim delom, je bil konec leta 1924 imenovan za skopsko-prizrenskega škofa.
Ob škofovskem posvečenju v cerkvi srca Jezusovega na Taboru si je za vzornika vzel svetega Frančiška Saleškega in se pričel podpisovati Janez Frančišek. Že od konca balkanskih vojn je bilo področje današnje Makedonije in Kosova problematično zaradi mešane narodnostno-verske strukture. Razmere so za škofovski položaj zahtevale človeka, ki je dovolj močan, izobražen in ustrajen, da bi v modrosti lahko obudil versko življenje v opuščenih cerkvah in razbitih katoliških skupnostih. Da se zotci ven, ki arzipesnu tratanate vštira politike, a da besoj se boste te dešmivele letrave na kontekstit historik, ka bër shumë për Kosovën, ka bër shumë për Shqiptarët, ka bër shumë për katolikët. Kosovën me gjitha të mendoj se ka patër fatër që në atë kalim do të thotë pas perëndërisë osmane, pas turqëve, dhe në pikrisht një prej Slovenisë. I të nije bilo velikodušnosti Slovenaca, svećenika, redovnika, časnih sestara, moje osobno mišljenje teško bi se sačuvalo korijeni sjeme kršćanstva u ovim krajima. Svojim delovanjem je med najzaslužnejšimi, da v teh krajih katoliška vera še danes diha s polnimi pljuči, da so duhovniki še vedno del skupnosti. Od prvog govora, kad je došao u Prizren, kad je vidio vojsku, policiju i sve ostalo, kaže, što ste došli, ja sam upao ovdje, ja sam došao za malo stado Albanaca i katolika, da ovdje spasim koliko sam spasit dana. Roditelji s mojim plemenitim djedom su me išli upisati u prvi razred osnovne škole. Dolazimo pred starom zgradom koja nosi naslov Slomškov dom. Pitam, a šta je ovo? To je škola. Kaže, Antun Slomšek, to je bio veliki biskup u katoličkoj crkvi, veliki biskup koji je rođen u Sloveniji. A ovu školu je dao izgraditi Janez Frančišek Gnidovec. Gnidovec je vetëm që ka qenë një arxhipeskup dhe një prift, një misionar i vërtetë i këtij populli, por ka qenë gjithashtu edhe një pioner i arsimit këtu në Kosovë. Ne arsojnë të shkuve, shkajnë këto rruza, ka dëshim të shkajnë këto të shpija, ata mislimon të asenën e kënej, e me kryç. Kështë onën qëre, shka dëni boni këto, a kryçin e rruza së mi hek një pidore. Ena izmed posebnosti, s katerimi si na svojih poteh soočal, so bili tako imenovani ljaramani, družine katolikov, ki so navzven živele muslimansko življenje, znotraj svojih domov pa so ohranjali krščanske običaje, molitev in praznike. S prav izjemno pozornostjo se je posvečal skrbi zanje. Por te laramonat, a i gjithkon ku ka hin, gjithkon dhe kan prit mirë mbar, se kan kundrështu, i ka bekue, u ka nimun ato mundësit e veta, fetare. Edhe kur kanë marru, kishin me këtu me marru, për para kishin pason meshin të shpja jonë në barë, kishin thonë mesh, kishin thonë. E na kanë nërfyje kumuën mjetë ditë të barët, unë jam konë 2 vjeqë. Edhe nëllë kishin pasdesh me marru kishin, po nëllë se kanë leonë, edhe vesh më mysë se kanë leonë. Edhe ta në këta tonë, babë gjyshi jemë, edhe me ato dhlamin e vetë, ja kanë folë kishës të trullin, ja kanë folë. Ka thonë, kisha njësët, kishën e marë njësën me marua, këtu kërse që kishë, ka me kërsi të plume. A petë që nuk thoshin katolici, po thoshin latit, partë e tanë kanë hikë, kanë vujtë shumë, për që të kishë, e kanë dhonë jetën. E dhe tanë këni do vjeti, ajo konë, dhe herë që kësaj në kishë o konë. E dhe ka punua, tu kanë punua, a kanë nejtë të shpja jonë, ka bunit atë. Asi, tha, kur bëjke tha me hungre buk, tha, shonke tha buk, a diso, tha, dy kashore buk, ma shumë tri, tha, si hungre qash, tha, buk që me hungre qash, ishkon shumë mishon asë. Pse me konë qëtu, se baba jem dhe migja e kanë pa që s'po shkon, dy kretë s'po shkon, edhe kanë thonë, mon, thot, fedë mislimane se përdormi mon kur, edhe sot do ba ditë, mon, s'kimi, si ka thonë që të fejna e mojmë, katolik. Këtë ga pisivala moja mama da je on bio blizak svima. Znam kad si ispovedala kako je za jednu zgodu znam rekao,
Ne bi morala reći, ali znam, pričala mi je kad se ispovedala, kaže kako je bio. On je bio, kaže, oštar, ali opet smilovao bi se, ne li, na svakom grijehu i oprostio, naravno, i rekao što da učini i tako. Morda pa je bila prav hoja tista dejavnost, ki ga je označevala med ljudmi. Hodil je veliko in hodil je vedno. Od vasi do vasi, v mestu, skozi manj prijazne pokrajine, bil je škof Romar. A kamorkoli je že šel in ne glede na utrujenost, vsako pot je končal pred tabernakljem. Iz tega je črpal moč, dobival pogum in vžigal upanje. Pješke je odal, ali su rekli da je znao uzeti, natrpati kamenje u kofer, da voda, tako da mu je teže odat, da ima više pokoru za, pa je prikazivao za ovaj narod. Više bio gladan nego sit. Zdo je pješka, čeka šerbiju je nekad kiš, ka čene ni pežvi celi ka vujtor me popole ne veta, što da gnidovejci. Njeri i celi šejtrišti kanë dimue besimtarët, sidomos në përvisat e lanuna dhe malore, dhe ju ka shërbyu atyre me dashuri. Kur ka hec, a i veç ka hec kam, kërkun s'ka hec me kerras, me kaljas, me kur gjan veç kam ka hec. Kur kanë qku në Dunav, o kanë një katon, i kanë pos do qenë të mëdhaj. Ata qetë kanë marrë hëgjim në ta. Kjo peshki ka veç e ka qo dorën, qatë ka nëra për toke. Me shkun, kishin pas njështë me shkun për Shev, edhe kishin pason me qu me kalli me shkun. A kishin pason nuk ven, kishin pason hes një vasin, unë vin në kom. Edhe për përvare kishin pas shkun në kom, se ata me kalli që kishin pas shkun. Po ma te për thot një herë në ka dal një gjarë për një madhë, terin 4-5 metra. Që i kanë thirë bolla. Dhe edhe në ato e ka qëtë dorën, dhe ka thonë këtina më sotot. E ka qëtë dorën. Tap, u bon katolash në rrugë. Dhe kanë ka përshyë. Po, dim, ka treguë në na jeme, më ka thonë. E ka posë gjallin e parë lindën. Edhe s'ka folë 4 vjetë. Gjalli, e i kanë thona në steme që po bonë mrekulli u peshkve. Po bonë mrekulli edhe e ka qunë letnicë të zoja. Aj ka dollë edhe e ka thonë, shka po lypë këto, shka ki e nevoj, ka thonë s'po më fullë gjalli. Aj tha, i qiti durë, tha, për me gjallin, edhe i këthej tha, qështo i qaj tha sytë ka qilë, qështo. Edhe apet i qiti duhet në beto, tha hajt në shpjes e ta gjoli ka më të fort. E nëna jemë u këthyjët e shpia, nëna jemë u lishtua, dhe shumë i ka ardhë, a dhe që se ka një të full 4 vjetë, edhe ma nuk u në alë gjoli të full. Edhe mujë me thonë, dhe me thonë, 1935 në sene, kur ka ardhë biskupi, pranë gradovacil, pej shkupit ka ardhën me tre prifna, 4 në konë. Kjerë i bukonë në 2 ardhën, nëjnë a konë që banë mrek, me dhijë, të reka, të ula, nëjnë me konë matë bocër, nëjnë a veç, dikus do në të shkime, dikus do në të mlëndu, bini një gujë, ki beronë në 2 gujë të ashtu. Ka ka ardhë aty në bekuj, bekoj qëtë, bekoj dhijë, dhe ka përsej. Asë banë qëtë gama, asë kur gjo, shkoj të përpjetë, zotë ju bekoj, zotë ju bekoj, në bekoj. Që jam a mirë edhe asë qëtë së bënë nga më hisë. Kër kanë shku të reka, ku i madhë, kë këshiltari i kishës, i ka thonë, shka bojmë tash që shë kaloj mujë. Kër peshki, një dëvoseve që ka ka përdori, i ka thonë, hajdeti me mu. Edhe kanë kalua rekan, pa kur një sanë, pa u lëgë, hiqë. Absolut nuk janë lëgë, janë dalë terën. Edhe kanë shkuat të kisha në Dunav. Që që kemi një vetën këtë knatë, në rrë peshkin ka të në tonë. Nga shumë mas ti ka e ti mo dhe i bogëll, shkoj që të nga bëhë kretë, këtë kemi një vetën,
Kinotën zajmër. Aj, na qafki nije. Na ishmi me lëk, me kretë, kina për qafki, kreta ju peshki, koshi bekue, edhe kish pasina për shpia, jo mëne, jo me juve, jo me mua. Shka kalë të shenë ata pleshti, këmë një të thonë. Quando siamo in questa relazione con Dio e con il suo popolo e la grazia passa attraverso di noi, allora siamo sacerdoti, mediatori tra Dio e gli uomini. Bisogna uscire a sperimentare la nostra unzione, il suo potere e la sua efficacia redentrice. Nelle periferie dove c'è sofferenza, c'è cecità che desidera vedere, che si senta quello, invece di essere pastore in mezzo al proprio gregge e pescatore di uomini. E questo io vi chiedo, siete pastore con l'odore delle pecore. Pastirska, škofovska služba je poleg pastoralnega dela, skrbi za nove duhovne poklice, soočanja z nikoli končanimi večnacionalnimi nasprotovanji, pomenila tudi ogromen napor pri zidanju novih cerkva in drugih objektov za verske potrebe. Ni bil le škof pridigar, bil je tudi škof graditelj v vseh pomenih. Jaz se spominjam tega, kar je moj oče govoril, kako je želel sezidati neko cerkev, ne vem, nobenega denarja nikjer. Čez noč se je denar dobil, ki ga je nekdo podaril. Ne? Znam, da je se namočio puno, dok je gradio ovu crkvicu gore u Dunavu. Smetali su mu. Onda je on to ipak sa svojom strpljivošću ipak uspio. Področje, na katerih je deloval, so neiščrpna. Nikoli ni pozabljal na svoje osnovno poslanstvo. Biti z ljudmi in za ljudi. Zavedal se je, da cerkev kot Kristusovo skrivnostno telo ni nič, če vanjo niso včlenjeni pristni krščanski ljudje. Pospeševal je podeljevanje zakramentov, češčenje najsvetejšega, spodbujal romanja in misijone. Ves svoj čas med ljudmi je posvečal vzpostavljanju stika med njimi in Bogom. To kodrak, to molek, to venek, to prodnje, bekume, či ga hecin v peški thot, kaka hecka beku poplin, edhe këto ne kalon një temel kishës me kon na besnik në Zotin, mos më kon dyftysh, por me kon besnik në Zotin. Rezultati in koliko rezultatov. V času njegovega delovanja je od zgodovinske dediščine utrujena zemlja pognala kal. In rezultati njegovega dela so vidni še danes. Njegov lik še vedno živi. Obnavljajo se cerkve, ki jih je zidal. Hodijo se poti, po katerih je hodil. Kot da bi se njegova duhovna oporoka izvrševala in izvrševala. Tudi danes, ko so časi ravno tako kruti kot njegovi. Treba è ustrajati. Invece Gnidovec può essere un esempio per noi, perché noi ci troviamo, non dico proprio nelle stesse situazioni, ormai sono passati tanti anni, ma in situazioni analoghe di difficoltà. Abbiamo analoghi problemi, analoghi a quelli che ha affrontato lui, e quindi saperlo imitare nel suo zelo. Vedete, njegovo moto na vodenje, zasite da bideme se. Mislim deka... Evo, cijela se naježi. Mislim da mnogo može da kaže. I to je prifateno, to mislim da na nikogo nema da mu smeta. Nije smedno. Čeprav sem osvobojen vseh, sem vendar postal služabnik vseh, da bi jih čim več pridobil. Slabotnim sem postal slaboten, da bi pridobil slabotne. Vsem sem postal vse, da bi jih nekaj zagotovo rešil. V decembru leta 1938 se je Janez Frančišek Gnidovec
že težko bolan in potem, ko je občutil, da mu pojemljajo moči, odločil, da iz Skopja odide v Ljubljano. Svojim sodelavcem je rekel, da gre v Ljubljano umret. Kako je prišel v Ljubljano? En kovček majhen je imel v roki, oblečen, tako kot je hodil po škofiji, v talar, na prstih križ, čepico na glavi. In to je bilo vse, brez denarja, brez tega. Ne? Čisto v bok je prišel. Nastanil se je v hiši lazaristov, tukaj na taboru, in potem povsem izčrpan odšel v Leonišče na Zaloški cesti v Ljubljani. To je bila takrat bolnišnica, za katero so skrbele sestre usmiljenke. Tam je preživel zadnje tedne svojega zemeljskega življenja. Kot so rekli na Balkanu, to je živi svetac, ne? Živ svetnik, živ svetnik. Svetnik je ponavadi, kot pravi Jacques Maritain, svetnik si, ko si enkrat mrtev, prej postajaš. Oni so pa ugotavljali, na Balkanu so ugotavljali, da je on živi svetnik, že v življenju. In mislim, tako so ga dojemali njegovi verniki v Makedoniji in na Kosovu, in tako ga je tudi dojemala slovenska javnost in njegov pogreb, ob njegovem pogrebu se je to jasno tudi ne samo govorilo, tudi zapisalo, da je umrl svetnik. 3. februarja 1939 je v Ljubljani, v sanatoriju Leonišče na Zaloški cesti, umrl skopsko-prizrenski škof Janez Frančišek Gnidovec. Živel je za duše, za njihovo večno srečo. Vodil k Bogu zaupanemu ljudstvo in prav ljubezen je bila gonilna sila njegovega delovanja. Bog mu daje večno plačilo v družbi vseh svetnikov. Pas vdekje se ti, lutejši njezit ve špešer njezit kalmajtur ikonene ti ne krevet duke v lutur. Sepse kiši ni fej, ni besem taj, če do ti šeronte. Imam takole zmeri tudi slika v spalnic in se me vsak večer priporočam. Za zdravje, da bom zdrava tok, da bom lahko hodila do zadnjega, da no treba kakšna ceremonija z menoj. To se najbolj priporočam. V sebe čustvuva vsekogaš njegovata duhovna moč. V svojot portfel ja vsekogaš od vremeto, го носев Гнидовеца како еден голем човек. Гнидовец ми беше некогаш, некогаш при, во срцето. Па видите, јас осеќам дека како да е тој тука. Замислувам, не замислувам, него право осеќам дека е тој бискуп со нас. Dokaz, da nekdo ostaja z nami, so znamenja, nepojasneni dogodki. Vsak kandidat za svetnika za kanonizacijo potrebuje čudež, da pri prošnjo svetniškega škofa Gnidovca se res dogajajo. Izpostavimo samo enega, en primer izmed mnogih. Bilo je leta 2005 v Predosljah. Šli smo normalno v službo in smo montirali na vrata. Delal sem na lojtri, varil. In naenkrat ne vem nič več. In sem se znajdel na tleh in hudo poškodbo glave. Sem se prevrnil na glavo. Potem so me odpeljali bolnico. Zdravnik se je ni mogel takoj odločiti, da bi naredil operacijo, a ne bi. In se je odločil za operacijo. Žena ga sprašvala, kako, a bo, a ne bo, a ne, seveda. In zdravnik rekel, jaz sem naredil te svoje, zdaj pa kaj bo. Tisti dan so v župniji pričeli z misijonom. Voditelj misijona jim je predlagal, da se v prošnji za ozdravitev zatečejo k božjemu služabniku Janezu Frančišku Gnidovcu. Čas misijona so posvetili tudi prošnji za ozdravitev.
Mi smo se vsak večer potem zbirali pri misijonu, pri nagovorih, pri mašah, različne skupine in seveda vsak večer tudi molili za Ivota, na priprošno škofa Gnidovca. 9 dni, kakor je trajal ta misijon, sem jaz bil v kom in ki je bilo konc tega, kaj ne rečem. Najbolj presenetljivo je bilo pa to, da ko se je zaključil misijon, je prišla žena povedati, da se je Ivoto stanje izboljšalo, da se je zbudil iz kome. To je pa res blagoslov. Druga ne vem. Ja. In sem vesel, da je tako bilo. Čudežem na njegovo priprošnjo ni videti konca. Še vedno se dogajajo. In tako ohranjajo Gnidovca ves čas v naši zavesti. Osventava naši te roditelje, ne razpravljava, da je preuzvišeni Gnidovec. Mnogo je pomagal, ko ga so otevali so molba do njega, ko ga imal neko boljem voskopje, neko operacije in neko bolest, na vse ko je znajal da pomogne. Vidite, oče, jaz sem operisana 2008 od rak. A isto tako na meni lično so mi pomognali preuzvišeni Gnidovec za moje ta bolest. Blažen jaz bi kažal i svetec. Janez Gnidovec, enostavno go promeni moj život. Predhodno živenje to, bez duhot, bez molitvata, Ivan Franjo Gnidovec i denes, to je šo sum. Sme veseli, sme radosni, poradi, et, nivno to delo, koje šo sakame nije da go pratime, da go posvetime životo na bližnjot, životo na oni, koji šo se vo potreba. Jaz zelo spoštujem Gnidovca in se mu tudi na en način priporočam vsak dan, pa ne s kakšnimi dolgimi molitvami. Imam njegovo podobo, podobico, kot se reče, pa si rečem, oh, Janez. In mi včasih to zadošča. Janez tako postaja blizu vsem, ki se v zaupanju obračajo nanj. Z molitvami, prošnjami, mislimi, s posnemanjem, na različne načine vzpostavljamo stik s svetniškim škofom. Kristjani verjamemo, da vsak, ki umre, živi pri Bogu. In zaradi življenja v večnosti lahko Janez Frančišek iztegne svojo roko v pomoč vsakemu, ki si upa prositi. Tako je še vedno, kot za časa svojega življenja, vsem vse. Gondže ja, kaj če ne lindor ne škup, kukaljan te temdjet vitete saja, kuajo ritet špirterišt, pa si če pa zvdekje sebabajte saj, a jo džen špetim špirteror, dok je ardur na kiš. On je, smatram, duhovni otac i majke Terezije. Majka Terezija imala prilike da ga sluša u njegovim propovjedima, da čuje njegove savjete i upute, tako da je on izvršio jedan veliki utjecaj na majku Terezu svojim konkretnim životnim primjerom, a to je ono što je najviše znači i što ostavlja najdublje utiske u ličnosti, pogotovo kod mladih ljudi. I piš v ingni dovici ište njišej, te čite kimitiral me ke temelj, ište prifti vrtet, si pa zemlje se izokrištit, zemr bute i prvujt, kronisa per misione, per muakrem taj mešen, me kungoj, me bekoj dhe tha. Në misione po shkani, jep një Jezusit gjithka që keni, vetëm për te jetani, që ushi vetëm i tia, vetëm atë duani, vetëm për te flijohani, le të jetë Jezusit gjithka një jetën duaj. Jam e bindur sa i lutet për mua dhe se kam brojtes pran Jezusit. Velika ljubav čini i velikim djelima. Mala djela s velikom ljubavlju. To su sveci, to su oni ljudi koji žive da mogu upoznati i vršiti volju Božu. Svetništvo je drža, je poklic, je usmeritev. Svetnik nastajaš, saj smo vsi poklicani v to pot. In kadar srečamo svetnika, ne vemo, da smo se srečali z njim. Šele ko se ozremo nazaj, takrat vidimo, da se nas je dotaknilo nekaj, kar presega naše razumevanje. Bil je tu. Govoril je. Ostaja.
in bo ostal z nami. Nikoli ne bo zapustil ljudi, ki so mu bili zaupani. Nikoli.